Lep pozdrav vsem skupaj, bi počasi začeli s programom. Dobrodošli v naši sončni Vipavski dolini. Za začetek bomo prisluhnili slovenski in strankarski himni v izvedbi sopranistke Lejle Irgl in vabljeni ste, da po vsaki himni zaploskate. Spoštovane Slovenke, spoštovani Slovenci, cenjene demokratke in demokrati, simpatizeri in prijatelji, dobrodošli na srečanju Goriške regijske koordinacije Slovenske demokratske stranke. Veseli nas, da ste se odzvali in prepričani smo, da bomo skupaj preživeli lepo soboto, stkali nove vezi, se medsebojno utrdili kot ljudje in družina, ki je temeljna celica slovenske prihodnosti. V čas nam je, da je med nami nekdo, ki mu je mar za Slovenijo. Je naš prijatelj, osamosvojitelj in predvsem človek, ki mu zaupamo. Pozdravimo našega predsednika stranke SDS, gospoda Janeza Janšo.
nami pa so danes tudi poslanca Državnega zbora Republike Slovenije, spoštovana Eva Irgl in Danijel Krivic. Evropska poslanka gospa Patricija Šulin. Predsednik Goriške regijske koordinacije Edi Melinc ter vsi predsedniki goriških odborov. Podžupana Ajdovščine in Vipave Alojz Klemenčič in Joško Andlovic. Ter seveda vsi naši člani, simpatizeri in prijatelji. Znano je, da se v teh krajih zgodovina odvijala začuda tudi pred letom 1941. V 4. stoletju po Kristusu se je morda ravno na tem mestu, kjer stojimo, odvijala znamenitka bitka pri Mrzli reki. Vipavska burja je takrat pomagala cesarju Teodoziju izbojevati zmago nad nasprotnikom Evgenijem. Taka močna vipavska burja piha še dan danes. Bitka pri Mrzli reki predstavlja prelomnico v zgodovini, ki ni zaznamovala lepodobe doline in antičnega slovenskega prostora, temveč nadaljni razvoj celega zahodnega sveta. Spopad je bil zaključek državljanske vojne med cesarjem Teodozijem in proti cesarjem Evgenijem, v njem pa so pomembno vlogo odigrala številna barbarska ljudstva, ki so kot najemniška vojska sodelovala na obeh straneh. Bitka ni pomembna le za izid državljanske vojne, njen razplet je globoko zaznamoval virsko podobo z Evrope in sveta, saj si je s Teodozijevim uspehom krščanstvo utrlo zmagovito pot v zgodovino. Zgodovina, ki se z današnjimi masovnimi migracijami utegne zopet spremeniti v negotovo in burno dogajanje v naši celini. Poganska Evgenijeva vojska, zavezana braniti zahodni del Rimskega cesarstva pred Teodozijem, se je v septembru leta 394 po Kristusu utaborila v dolini in združena pričakala napad številnejše Teodozijeve odprave. Pod vodstvom slovitega vojskovodja Arbogasta so Evgeniji vojaki zapustili utrdbo na Hrušici in Teodozija prisilili, da se je v dolino spustil po ozkem prehodu nad današnjim Vrpoljem. Teodozij, ki je najprej poslal gotske enote, ki jih je Evgenija vojska zlahka strla in porazila. Zvečer 5. septembra leta 394 in ponoči so poganski vojaki v dolini že slavili zmago. Teodozij pa je skupaj s svojimi vojskovodi tehtal med umikom in novim napadom. Ko je v zgodnem jutru četa Evgenijevih vojakov, ki naj bi jih Teodozijevi vojski po skrivni poti v povočje prišli za hrbet, so zaprli možnost za umik in prestopili na njegovo stran, takrat je Teodozij sklenil nadaljevati svoj boj. Spopad med dvema vojskoma je bil veličasten. Po začetnem presenečenju so se Evgenijevi vojaki zbrali in uprli silovitemu napadu severovzhoda. Boj je bil neusmiljen in število mrtvih so merili v 10 tisočih. Severovzhoda pa je nato napadla nova neusmiljena sila, ki je Teodozijevi vojski dala zalet, Evgenijem vojakom pa vzela vse možnosti. Burja, ki je zavela, naj bi vojakom v dolini obračala puščice in prevračala ščite, ter tako odločno pomagala Teodoziju osvojiti bojišče. Teodozij je v buri videl znamenje Božje milosti, za katero je molil noč pred bitko. Nad Vrpoljem danes stoji Teodozijev križ in spominja na dogodke davne preteklosti. Vrhpolje pa je, kot vemo, tudi zelo pomembno v naši osamosvojitveni vojni leta 1991. Danes pa vam cesar Teodozij izreka dobrodošlico in zagotavlja varnost tako, da je poslal častno stražo dveh vojakov. Še njim en velik aplavz. Vipavci in Ajdovci smo gostoljubni ljudje, rojeni na soncu, utrjeni na buri. Naši pogledi pa usmerjeni na vinograde in rodovitna polja. K mikrofonu zato vabim današnjega gostitelja,
predsednika občinskega odbora SDS Ajdoščina Miha Kaplja, da nas pozdravi. Lep pozdrav sem skupaj. Sicer moja rodovina je Spivška, sem pa vesel, da so me tudi Ajdovci lepo sprejeli v občini. Želim vam eno prelepo popoldne, upam, da ne bo preveč sonce svetlo in uživajte čim bolj, ko upate. Hvala lepa. Hvala Mihu Kaplju in na odr že vabim folklorno društvo Vipava, ki je odrasla plesna skupina, ki pleše že od leta 2001. Plešejo predvsem plese iz Istre, Notranjske, Tržaške in Goriške regije ter plese Posočja in Trente. Skupino sestavlja 31 članov. Za veselo razpoloženje pa skrbijo Silvana in Dušan na harmoniki, Vida z violino, Pavle na kitari in Stane na kontrabasu. Čeprav nekateri od njih danes manjkajo, nam bodo pričarali čudovit ples in petje. Pod vodstvom priznanega plesnega mentorja Tomaža Gantarja se učijo in odkrivajo stare ljudske običaje v plesu, pesmi in igri. In to enkrat tedensko na vajah prenašajo v koreografijo njihovih nastopov. Oblečeni so vipavske svečane kostume iz 19. stoletja, ki ponazarjajo, da je takratni vipavec sodil v sam vrh lepo usklajenih oblačilnih trendov takratne Avstro-Ogrske monarhije. S tem bogatim izročilom pa predstavljajo Vipavsko dolino tudi širše po domovini in tujini. Sedaj se nam bodo predstavili spletom plesja Zgornjega Posočja. Sem za pomočnjo. Ta stara je bolna, ta mlada leži, je krajcer zapila, jo glavca boli. Od bolca do blaka je rajža moja, najgorši bučanka je ljubca moja. Juhu! Ti misliš ti rajtaš, da rada te mam, miši hrvr jamaš, za norca te mam. Juhu! Bučanak po kozlu smrdi, mam raje bučanak po vincu diši. Pri ljubce ljubiti so čudne reči, med dvima ležati so kratke noči. Le pridi, res rada te mam, pod gankom te čakam, s polenom ti dam. Juhu!
Kratka Janka, kratek paski raste trepče velče spas. Kratka Janka, kratek paski raste trepče velče spas. Ki raste trepče velče spas. Folklornemu društvu Vipava za čudovito in izčrpno plesno glasbeno točko. Sedaj pa na oder vabim domačinko, poslanko v Državnem zboru Republike Slovenije, gospo Evo Irgl, da nas pozdravi. Dobar dan in lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Zelo sem vesela, da smo se danes zbrali v tako velikem številu v tem prečudovitem kraju športnega parka v Budanjah. Približno leto dni nazaj smo imeli srečanje Goriške regijske koordinacije v Bukovici, se boste spomnili, v občini Renče-Vogrsko. In takrat sem v svojem pozdravnem nagovoru rekla, da je sicer lepo, da smo tukaj, ampak še lepše bi bilo, če bi bili v Ajdovščini ali v Vipavi. In danes smo seveda tukaj. Vasica Budanje je druga največja vasica v Zgornje Vipavski dolini. Znana je po tem, da so ljudje zelo povezani med seboj, zelo skupaj držijo, imajo izjemno veliko kulturnih društev, redno prirejajo kulturne dogodke. Jaz se večkrat udeležim teh dogodkov, vedno so me veseli in jaz seveda njih. Vasica Budanje je znana tudi po tem, da v svojih logih oziroma ima v svojih vrstah domačina, ki je
tudi državni prvak v kronometru in eden najboljših slovenskih cestnih kolesarjev, Kristjan Koren. Ja, si zasluži en aplavz. Sicer pa so Budanje, ki ležijo nekako med obema občinoma, med občino Vipava in Ajdovščina, čeprav sodijo v občino Ajdovščina, znane predvsem po svojih okusnih domačih marelicah. Budanje imajo namreč posebno sorto marelic, že zelo staro, ampak če želite res dobre marelice, potem recite, želimo tiste budanske marelice. Sicer pa jaz vam želim, da danes preživite res lep dan, sproščen dan, da se boste dobro imeli, verjamem, da se boste, prepričana sem v to in tukaj na tem mestu se želim zahvaliti obema predsednikoma odborov SDS Ajdovščina in SDS Vipava, gospodu Kaplju in gospodu Andlovicu, ki sta poskrbela, da danes vse teče tako kot mora. Želim vam še naprej prijeten dan in se zahvaljujem tudi vsem nastopajočim, ti, ki so bili do sedaj na odru in tistim, ki še pridejo. Najlepša hvala, srečno. Pa še nekaj, danes ne bomo politiki govorili, ampak malo reklame pa vendarle. Zvečer si pa lahko ogledate pogovor z mano na TV3 Slovenija. Tam pa bo veliko politike. Hvala ob 20.30. Sedaj pa pred mikrofon vabim Danijela Krivca, poslanca državnega zbora. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani iz Posočja, čeprav sem videl, da folklorna skupina vas je že iz Posočja pozdravila, tako da smo lahko doživeli tudi zgornji del tega našega primorskega konca. Bili so zelo dobri in jim čestitam za ta nastop, ki so ga imeli ravno kar. Vesel sem, da vas lahko pozdravim v tako velikem številu. Mislim, da je tako srečanje, kot so ta regijska srečanja, zelo pomembna za to, da se vidimo, da se pogledamo v oči, si kaj povemo in tudi kaj pametnega na koncu sklenemo. In verjamem, da bo tudi današnji dan temu namenjen in da bo na koncu kakšna pametna ideja prišla, kajti v prihodnje nas čakajo kar pomembni dogodki, volitve ene že v jeseni, govorimo o državnem svetu, verjetno bo predsednik kasneje tudi še kaj o drugih povedal, drugače nas pa drugo leto čakajo državnozborske volitve in seveda v jeseni tudi za predsednika republike. Tako da nas čaka veliko dela in je kar prav, da začnemo dovolj zgodaj in mislim, da ni nič narobe, če to pred počitnicami naredimo, da zato, da se nam, koliko bomo malo počivali, tudi zadeva usede in da smo bolj pripravljeni na stvari, ki nas čakajo. Zato želim, da se dobro počutite, izmenjate primerne informacije in iz tega tudi nekaj dobrega povlečemo za naprej. Seveda pa vsi že prijazno povabljeni na srečanje vseh odborov Slovenske demokratske stranke, ki bo koncem julija v Bovcu. Takrat vas bomo pa mi gostili. Lepo se mejte. So izzivi in morda so ravno taka srečanja priložnost, da se medsebojno energetsko okrepimo in gremo potem še močnejši naprej. Sedaj pa na odr vabim spoštovano evropsko poslanko Patricijo Šulin, da nas pozdravi. Dobar dan, še v mojem imenu. Je že prav, da jaz kot tretja poslanka iz te regije pozdravljam, zato ker prihajam iz tujine in je prav, da domači poslanci imajo prednost. Lansko leto smo bili v Bukovici, ko je bilo tako močno deževje, tisti, ki se še spominjate, da je reka Vipava v Renčah prestopila bregove, in če nas lansko leto poplava ni pregnala, nas tudi danes to žgoče sonce tukaj v Budanjah ne bo. Včeraj sem bila v Brdih na slavnostni seji in tudi na otvoritvi praznika Češen in ena izmed pesmi je šla nekako takole. Bister rod je tot ob Soči. Danes bi lahko rekli tukaj le, bister rod je tot ob Vipavi. Pa pravzaprav slovenski rod je
bister klen, še posebej na tem zahodnem območju, kjer so bili naši predniki zmeraj branik zahodne meje. In tukaj pri nas so se zmeraj odvijali najhujši boji. Tako v prvi svetovni vojni, drugi svetovni vojni, kot tudi v vojni za Slovenijo. V Evropski parlament velikokrat dobimo obiskovalce iz Slovenije. Ravno v prejšnjem tednu so me obiskali iz Mirna, Kostanjevice, Šempetra in iz Renč. Tudi osnovno šolo smo gostili in ena izmed učenk osnovne šole me je vprašala, kaj mi je bilo do sedaj najtežje postoriti v Evropskem parlamentu. Zanimivo, globoko in težko vprašanje. Povedala sem ji, da kar se tiče dela, mi ni bilo nič težko narediti. Tudi kar se tiče aktivnosti, ki sicer potekajo v Bruslju in v Strasbourgu in potem tudi doma, nič od tega. Najtežje je vsak vikend oditi od doma v tujino, kajti Slovenci smo si v osrčje, tako kot Slovenska demokratska stranka, postavili družino. Kajti iz družine izhajamo, tam so naše korenine, tam smo dobili vzorce, vzglede, vrednote. Zato pozdravljam program Slovenske demokratske stranke, ki je prav na prvo mesto položil družino in skrb za njo. Zato en aplavz za ta predlog stranke. Ko sem se prejle pred začetkom te prireditve z nekaterimi pogovarjala, so me spraševali, kaj bo Bruselj naredil za drugi tir, kaj bo Bruselj naredil za radi požiga, torej požara v tovarni Kemis v Vrhniki, kaj bo Bruselj naredil, ko je bila Nova Ljubljanska banka ugotovljena že pred 7 leti izropana za 1 milijardo evrov oziroma je ta 1 milijarda evrov zakrožila za pomoč v postavitvi režima, ohranjanje režima v Iranu. Bruselj ne bo nič naredil. Mi moramo nekaj narediti. V primeru drugega tira Bruselj ne bo zbiral podpisov. Mi jih moramo zbirati za razpis referenduma. In še enkrat čestitke vsem, ki to na goriškem področju zbirate. Mislim, da smo med najboljšimi v Sloveniji, celo Ljubljančane smo prehiteli. Tako da, bravo vsem, ki to počnete. In poziv 25.6. na dan državnosti, da se srečamo v Šempasu ali pa v Vitovljah v primeru lepega vremena, kjer nas bo ob 7. zvečer nagovoril predsednik Janez Janša in razobesimo takrat slovenske zastave na naše domove. Lep dan še naprej. Sedaj pa na odr zopet vabim folklorno skupino Vipava, ki se nam bo predstavila spletom Pod skalco. V tem spletu so vključene pesmi Ne bom se hodil ženit, Jest in Moja vrša. Plesi pa so Mazurka, Sedem štritov, Dancing, Oberštajer in Polka. Zanimiva je odrska postavitev, ki prikazuje plesno zabavo v Vipavi pod znano skalco, tisti, ki ste tukaj, jo najbrž poznate. Kamor so Vipavci nekoč hodili na ples. Vipavci niso ohranili svojih avtohtonih plesov, pač pa so sprejemali plese Goriške, Trsta in Krasa, le da so jih plesali na svoj edinstven način. V njihovo izročilo se je prikradel celo ples Sedem štritov, sicer na Primorskem znan pod imenom Šetepaši. Plesali so tudi svojo posebno različico polke, pri kateri so močno potrkovali z nogami ob tla, da so črve ven spoda zbijali. Plesno zabavo je bolj za šalo, kot za res vodil vaški posebne Špepi, ki je skrbel za vrstni red na plešišču. Uživajmo.
ženit. Bom rajši hodil spat, de bom pod plate šparal, bom rajš kadil tobak. De bom pod plate šparal, bom rajš kadil tobak. Muzika, mazurka! Thank you.
dan moja Urša, sva šla če v hotel Beltram. Jela je kot mula turška, da je bilo še mene sram. Dvakrat mampe, trikrat golaš, tri klobase in en sir. Jaz sem mislil, da bo mir, a Luana mi pravi. Ti preljub moj fricel, dej mi še za šnicel in še liter vina bol, da poplaknem vse tud bol. Thank you.
Red je red. Tradicija, vpetost v lokalno okolje, domoljubje, ples, glasba. Vse to smo mi, ker se spoštujemo. Hvala folklornemu društvu Ipava, da tudi tokrat niso pod plato šparali. Bratje, naša pomlad gre iz stav. Bistra ko burja, močna ko val, je v svoji pesmi zapisal Rudolf Maister. Naša pomlad je na današnji dan pred 3 tedni na kongresu v Mariboru s 666 delegatskimi glasovi, pomenljiva številka, dala resen opomin vsem tistim omrežjem, ki že skoraj 80 let tiščijo Slovenijo k tlom, tako gospodarsko kot moralno. Brezposelnost, šibke družine, enostranski šolski sistem in mediji, krivosodje, mladi, ki odhajajo v tujino, vse splošna brezbrižnost in ujetost v stare vzorce. Ker nam je mar za Slovenijo, se zavedamo tudi vseh teh težav in delujemo v smeri izboljšanja. Za SDS je poleg močnega gospodarskega programa družina ne samo prihodnost stranke, ampak je družina prihodnost Slovenije. Močnejša bo slovenska družina, bolj ugodno okolje bo slovenska država postala za družino, lepša bo naša prihodnost in prihodnost slovenskega naroda. Zato boljšo prihodnost na oder vljudno vabim predsednika Slovenske demokratske stranke Janeza Janšo, da nas v svojem edinstvenem slogu nagovori. Lep pozdrav sem skupaj. Mislim, da je organizator naredil poleg zelo dobrega kulturnega programa tudi eno napako. Ne? Govornik je v senci, vi ste pa na soncu. Veste, kaj to pomeni. Ne? Tako da, prav da ste poiskali senco. Tako. Bom skušal biti krajši, čeprav je tukaj precej, bom rekel, več svežine kot dol za mizo. Najprej lepa hvala za udeležbo. Lep dan je, veliko prireditev je tudi po Goriškem danes. Vsi, ki ste danes sem prišli, ste dali prioriteto programu Slovenske demokratske stranke in še enkrat hvala za to. Hvala tudi vsem, ki ste pomagali organizirati to srečanje, že drugo po vrsti. Tudi lani je bilo lepo, če bi bilo vreme malo drugačno. Zdaj tukaj očitno na Goriškem imate izrazito vreme, ali v eno ali pa v drugo smer, takrat, ko se mi dobimo. Zdaj je pomladno, že na poletje malo leče, tako da naj bo tudi to neko znamenje. Hvala tudi za ta res bogat kulturni program, za ta izlet v zgodovino. Zdaj, Vipavska burja ni bila pojen samo v času Rimskega cesarstva, tudi Maister je omenil v pesmi, ki smo mi vzeli za naš moto na našem zadnjem kongresu. In cela Slovenija danes potrebuje zelo močno prevetritev. Se bojim, da bo se bomburja celo premalo. Mogoče samo nekaj argumentov za to. Najprej tudi pozdrav tudi tamle kamero Pop TV, imeli smo doslej kakšnih 8-9 regijskih srečanj, pa jih nikoli ni bilo zraven. Sicer je samo kamera, ni novinarja, prispevke je verjetno že vnaprej pripravljen, ali pa tudi ne, no, tako da, pustimo se presenetiti. Vsekakor je pa to znak, da se v Sloveniji v zadnjih dneh nekaj zelo močnega dogaja. No in če ste to opazili, tisti, ki bi vam morali to še posebej predstaviti in poudariti, in ki to znajo narediti iz zelo majhnega problema, to niso. Ampak o tem nekaj kasneje. Zdaj, včeraj je na pobudo naše poslanske skupine Državni zbor cel dan razpravljal o tej ekološki katastrofi na Vrhniki. Verjetno ste nekateri spremljali. Zato jaz tega ne bom ponavljal, rekel je samo to, da je trajalo, ne, tam je zgorelo na tone strupenih snovi, še danes ne znajo povedati, kaj vse je zgorelo. In trajalo je 14 dni.
14 dni je trajalo, da je vlada imenovala koordinatorja za urgentno hitro ukrepanje v tej zadevi. 14 dni potem, ko je že vse zgorelo. Si predstavljate, da bi Slovenija imela tako vlado leta 1991? Verjetno pol Slovenije še vedno ne bi, kaj se dogaja. Tako da, glejte, to je mogoče samo v državi, kjer vlada ne vlada. Ker vlada nekdo drug. In je vlada samo kulisa, plačana, podkupljena, ali pa kar tako, ne vede. Čas so naši poslanci govorili, imamo funkcionarje, ki so vede, se pravi vršilci dolžnosti, in so funkcionarje, ki so ne vede. Te vladi jih je veliko. Te vladi jih je veliko. Bojim se pa, da je tudi tistih prvih veliko. Se pravi, ki vedo, za kva se gre, ampak to igro zavestno igrajo, ker so jih na to mesto postavili za to, da tako igro pravzaprav igrajo in ker brez tega ozadja nikoli ne bili na teh mestih. Ne pozabimo, da smo bili vlado po ukradenih volitvah in tudi vladanje je v skladu s tem. Pred nami je nek čas, ki bo poseben. To, kar je prišlo na plano prejšnji teden, je presenetilo celo mene, ki sem že veliko tega videl v Sloveniji in tudi drugod po svetu, ampak si nisem predstavljal, da je v Sloveniji možno. Da je v Sloveniji možno za državo, ki financira mednarodni terorizem, ki ilegalno gradi atomsko bombo, ki je na embargo Združenih narodov in Evropske unije, v času tega najhujšega embarga oprat in potransferirati njihovi agenturni mreži. Eno milijardo dolarjev, glede to, če mi je kdo to povedal prej, preden sem prebral to poročilo, kot član komisije, bi rekel, da ni mogoče. Da ni mogoče. Zdaj so bili odkriti seveda primeri tega kršenja mednarodnega embarga do Irana, marsikje po svetu. Ampak so bili to posamični primeri, nekaj milijonov, tako malo. Tukaj je pa to zadje, ki obvladuje Slovenijo, največjo slovensko državno banko, v bistvu postal na razpolago za pranje ogromnih količin denarja, ki je prihajal direktno iz iranske državne banke pod dvojnim embargom, in ki je bil namenjen za plačevanje iranske agenture po svetu, za vohunjenje v aerospaceu Evropske agencije za jedrsko varnost, v ameriški mornarici povsod. Praktično vse tuje obveščevalne službe so raziskovale te primere, ampak samo posamične. Nikomor se verjetno niti sanjalo ni, da gre za takšno količino in za takšno vsoto. To je trajalo 2 leti. Začelo se je takoj, ko je Pahorjeva vlada nadomestila našo, leta 2008. In je trajalo toliko časa, dokler enostavno zaradi stotin intervencij iz tujine tega niso mogli več početi. Ampak je trajalo 2 leti. Kljub stotinam intervencij, kljub temu, da so tudi doma nekateri seveda opozarjali na to, so vse pristojne institucije to ne samo spregledale, ampak so to prikrivale in omogočale. Promet na teh računih je bil večji, kot je promet Krke, enega največjih slovenskih podjetij. 2 leti je to trajalo. 2 leti. Vedelo je nekaj 100 ljudi. Tudi vrh slovenske politike. Nihče ni bil obsojen, nihče ni bil obtožen, niti ene ovadbe ni bilo vloženo. Slovenska policija celo še nekaj dni nazaj poslala v slovenski parlament dopis, da so to vse preiskali in da je vse v redu. Znane dni so znane osebe na znanem kraju storile nekaj eksplicitnih, znanih, težkih, mednarodno pregonljivih, kaznivih dejanj. In izpostavlja Slovenijo za talca.
To je afera, ki bo odmevala, ne da se to prikriti po svetu. Predstavljate si, kaj bo, kaj to pomeni za ugled Slovenije. Ne samo to, da se je zgodilo, ampak to, da je to v bistvu delala država. Milijardo dolarjev. In trajalo toliko časa, dokler praktično cela milijarda ni bilo oprana. Tudi po vseh teh intervencijah stojili. Po vseh teh vprašanjih. Tudi še potem, ko je cela slovenska politika vedela, je še trajala. Ni res, da so bili nekateri obveščeni pol, ko je bilo to že končano. Ni res. Ne. Bili so obveščeni bistveno prej, prej se je to ustavilo. Ustavilo pa se je predvsem zato, ki se ni več dalo. Zdaj, strokovnjaki, ki spremljajo te stvari po svetu, in to je možno sklepati tudi iz podobnih primerov, ki so bili odkriti, ampak bistveno manjši, pri kršenju od teh embargov, so provizije za takšno pranje terorističnega denarja 30, 40, tudi 50 odstotkov. Se pravi, tisti, ki je ukradil slovensko državo in je dal na razpolago iranskemu terorizmu, je tukaj zaslužil 200, 300, 400 milijonov. Milijonov. Polovica slovenskih občin skupaj nima takšnih proračunov. To je 10% državnega proračuna pravzaprav. Četrtina tega, kar damo za pokojnine ali pa za zdravstvo. To je ogromne vsote. In tega seveda niso mogli početi preko, mislim na Irance, niso mogli početi preko Turčije ali pa Indonezije ali pa ne vem, Moskve, ker te države niso v evrosistemu. Nova Ljubljanska banka pa ne samo, da je del bančnega sistema Evropske unije, je del bančnega sistema evrosistema, se pravi držav članic Evropske unije, ki imamo skupno valuto evro. In uporabljali so to predvsem za nakazila na Zahodu, za plačevanje iranske agenture na Zahodu, za nabavo materialov, ki so jih uporabljali pri bogatenju urana, pri izgradnji atomske bombe in za plačevanje agenture. In to vse preko Slovenije, obveznosti tistih, ki bi morali to preprečiti. To, gledajte, je ne samo šokantno, ne? Zdaj, če še do doslej verjel, da imamo dobesedno ukradeno državo, potem, ali pa če še kdo ne verjame, naj mi odgovori na vprašanje, kako bi bilo to drugače mogoče. Če zdaj odprete račun na banki, morate podpisati, da niste predsednik države, da niste izpostavljena oseba. Če nekdo pač nakaže večjo vsoto, se to avtomatsko poroča uradu za preprečevanje pranja denarja. Tudi tukaj se je poročalo, ampak se je nič ukrepalo. Ljudje v banki, ki so videli, za kaj gre, pač, ne, so obveščali pristojne institucije, ampak te niso ukrepali. Obveščali so jih že na začetku. Na začetku. Dve leti je trajalo, da se je to ustavilo, koliko tega ni bilo možno več izvajati. Stvar je tako nepredstavljiva in šokantna, da dejansko se človek še vedno vpraša, ali je to res. Mogoče se vam zdi milijarda nepredstavljiva vsota. To si nihče ne predstavlja. Ampak gre za tako veliko, tudi pri teh provizijah, gre za tako veliko vsoto, da gledajte, s 300, 400 milijoni dolarjev je možno kupiti ne ene, ampak 5 volitev. Možno je podkupiti in tukaj so bili dejansko podkupljenci, drugače se tega ne zna razlagati. Ljudi, ki so o tem odločali v banki, ljudje, ki so vedeli za to, pa niso ukrepali, pa bi morali. Politiki, ki so bili obveščeni, pa niso nič storili, ali pa so to celo omogočali. Cela mreža je bila tukaj zraven.
ampak tudi če za vsakem od teh dal po milijon, je še vedno 200 ali pa 300 ostalo za to, da ne, recimo Pop TV poroča tako kot poroča, Kanal A poroča tako kot poroča, uredniki na nacionalni televiziji poročajo tako kot poročajo in tako naprej. Hejte. V primeru, ko gre za takšne vsote, je pač vse mogoče. Je pač vse mogoče. Del transferov je bil iz Ljubljanske banke, ni bil nakazan iranski agenturi ali pa podjetjem, kateri so kupovali te materiale po Evropi in v Zahodu, ampak na davčne oaze. Na Ljubljanski banki ni ostalo nič. Irance so celo oprostili plačila provizij za prilive. Banko so neposredno oškodovali za, ne vem, 50 milijonov. Ne, bo kdo rekel, še to je bilo v korist, ne, davkoplačevalcev, je državna banka, ni res. Ne. Tudi na tej točki je bila banka oškodovana. Plačila so šla na davčne oaze. Niti ene preiskave, niti ene ovadbe, niti ene obtožnice, ni česar. Ravno tisti teden, ko se je to odkrilo, smo videli ravno tej televiziji, ki nas zdaj snema, 10-minutni prispevek o tem, kako se preiskuje župana Lendave. Zaradi nekega stolpa, ki ga je postavil tam in ne bi šlo za sum kriminala za 70 tisoč evrov. Cel dan so trajale preiskave, sirene so tulile, kamere so snemale in tako naprej. Ko so delali podobno stvar, v istem času, ko bi morali preiskovati to milijardo, pri bivšem mariborskemu županu, ne, je bilo aktiviranih 120 policistov in kriminalistov. Preiskovali so traktor star 35 let in ptičjo hišco. In srednji slovenski mediji so o tem poročali kot o velikanskem kriminalu in velikanskem škandalu. Ne, da ne navajam naprej. O milijardi dolarjev opranega iranskega denarja pa nič. Zdaj, kdo lahko omogoči, da se to dogaja? Jaz dvojim, da je to lahko naredil, bodi si takratni minister, predsednik vlade, so morali pač sodelovati. Dvojim pa, da se lahko to omogočilo. Ne? To lahko omogočil samo nekdo ali pa nek krok, neko omrežje, ki obladuje banke, policijo, tožilstvo, urade za preprečevanje pranja denarja, diplomacijo, čevalne službe. Ne. Torej, ukradena država. Ne. Imamo ukradeno državo. Dobesedno imamo ukradeno državo. Zaradi tega naslednje volitve v Sloveniji ne bodo zgolj tekmovanje strank za naklonjenost volivcev. Ne bo spopad med strankami, ne bo spopad med levico in desnico. Bo politični spopad, kot je bil na prvih večstrankarskih volitvah leta 90. Ko je bila dilema, ali posredna dilema praktično izkristalizirana v tem, ali si za Slovenijo, ali si za Jugoslavijo. In tudi potem, ko smo samostojno Slovenijo razglasili in ko smo jo morali braniti, takrat se niso branile politične barve. Bez popad med Slovenijo in Jugoslavijo. In tisti, ki so takrat zgubili, ki so trdili, da jim samostojna Slovenija nikoli ni bila intimna opcija, ki so trdili, da bomo jedli travo, če se bomo osamosvojili, ki so trdili, da bo osamosvojitev Slovenije samomor za slovenski narod. Tisti so potem desetletje v Sloveniji vladali in v bistvu izpeljali to krajo države. Tako da naslednji politični spopad, ki je pred nami, je spopad med tistimi, ki smo za Slovenijo, za kakršno smo glasovali na plebiscitu, in med mafijsko državo. To bo ta spopad. Tako kot pred dobrega četrt stoletja,
ko na začetku tega spopada večina ljudi ni verjela, ne, da je pred nami nek usoden čas, tudi danes velika večina ljudi tega še ne vidi, ker se to skriva. Ne, v podzavesti pa večina že čuti, da do nečesa takšnega prihaja. Tistega, ki ga boste srečali v prihodnjih dneh in ki bo rekel, da je v Sloveniji vse normalno. Imamo vlado, ki je bila izvoljena na poštenih volitvah, vse v redu, smo v Evropski uniji in NATO. Tistega vprašajte, kako je mogoče, da se opere milijarda dolarjev. Kljub mednarodnim sankcijam, kljub zakonodaji, kljub tisočem policistov, kriminalistov, sodnikov in tožilcev. Pa v 8 letih niti enega postopka. Če on bo znal odgovoriti na to vprašanje, ne, volite zan. Ne. Če pa ne, bo priznal, da imamo ukradeno državo in da treba nekaj storiti. In to ne glede na to, kjer je barvi kdo pripada. Jaz dvomim, da tudi tisti, ki glasujejo za leve stranke, podpirajo takšno ravnanje. Nekaj jih je zagotovo. Ne. Pa štici, ki še vedno maha z rdečo zvezdo, gledajte, to je, bom rekel, neozdravljivo. In zanga... Zanga financiranje terorizma ne pomeni nič novega, ker maha simbolom, ki je simbol terorizma. Tako da tam ne boste naleteli na kako razumevanje. Pri velikanski večini slovenskih ljudi pa to ne ošlo skozi. In treba je pač ljudem odpirati oči in jim razložiti, zakaj gre. Zdaj, zelo pomembna akcija na tej poti je tudi to, kar je prej Patricijo omenila, to je zbiranje teh podpisov za referendum proti zakonu, ne proti drugemu tiru, ampak proti zakonu, ki želi ta drugi tir, preko katerega želijo ta drugi tir graditi za bajne vsote. Ne. Za 50 milijonov na kilometer. Zdaj, nekaj tednov nazaj je bila v Keniji odprta železnica, skoraj 1000 kilometrov dolga, financirana tudi s pomočjo Kitajske razvojne banke, stala je 3 milijarde. 950 kilometrov železnice, 3 milijarde. Slovenija je pa 27 kilometrov železniškega tira stalo milijardo pa pol. Ha. Moderne železnice gradijo danes povsod po svetu. Ne. Naše so res v povprečju še iz časa Avstro-Ogrske, po hitrosti. Dobesedno. Dobesedno, gledajte. Tisti, ki malo berete kakšne stare knjige ali pa biografije, veste, da je recimo pred 100 leti, pred Prvo svetovno vojno, pred več kot 100 leti, vlak od Ljubljane do Jesenic prišel hitreje, kot pride danes. Prej je prišel vlak od Ljubljane do Jesenic, kot pride danes. In prej je prišel od Ljubljane do Maribora, kot pride danes. In prej je prišel od Ljubljane do Novega mesta, kot pride. Tako da, modernizacija slovenskih železnic je potrebna, ampak če bomo za 27 km proge dal več kot milijardo, te modernizacije nikoli ne bomo doživeli. Bomo pa s tem polnili žepe tistih, ki seveda te preplačane milijone zbirajo. Eno od teh podjetij ima zelo značilno ime. Imenuje se Kolektor. Tako da vse to je naštimano za to, da se stvari pelje tako, kot se je tudi doslej nažalost veliko zadev peljalo. In s tem denarjem se seveda lahko dela karkoli, na koncu ukrade državo. Vsak podpis za ta referendum je zaščita vaših žepov, vaših plač in pokojnin in prihodnosti vaših otrok. In Slovenija nima zlatih rudnikov, nima naftnih vrelcev, da bi lahko gradila kilometer proge za 50 milijonov evrov. Povprečna cena v Evropi je 57 milijonov. Če je težak teren, mogoče 20. Ne? Gradijo progo od Graca do Celovca. Ne?
polno tunelov. Polno tunelov. Gradijo proge in tunele v švicarskih Alpah, v francoskih Alpah. Noben kilometer ne košta 50 milijonov. Ampak v naših televizijah nikoli ne vidite teh primerjav, ali pa je to zelo skrito. Enostavno se govori, to je nacionalni interes, ni važno, koliko stane in to je to. Ampak količina dobrin vsake države, vsake skupnosti omeja. To vsi veste, ker morate priti od prvega do zadnjega v mesecu. Z družinskim proračunom veste v firmi, ker je treba plače izplačati, če ste podjetniki. Ne? Veste, da morate varčevati, če hočete kaj kupiti. Ena in ena je dva, nič, ne more biti tri. Ne? Nekateri pa teda tukaj izkoriščajo to moč preko ukradene države in držijo, kar je pač možno držiti. Ko temu se je treba oprti, manjka še 15 tisoč podpisov, to je možno zbrati v naslednjih manj kot dveh tednih, kar je še na voljo. In glejte, vsak tak podpis je prispeval k temu, da ne, bodo vaše plače in pokojnine v naslednjih letih boljše. Glede to pač potrebno razložiti, glede na propagando, ki se izvaja še posebej. Zdaj je vlado zagrabila panika, predsednik vlade je naenkrat oznanil, da ne bo samo en teden, ampak bosta dva. Glejte, imeli smo parlamentarno razpravo, zakon so predlagali, finančna konstrukcija je bila dana, prepričevali so nas, ni možno dveh tirov, eden je dovolj, tako naprej. Zakon so sprejeli, porili naprej. Zakon piše, kar piše. Te pravi, da sta kar dva tira. Ne? Sem zato, da bi vas zmedli, ne? In da se ne bi nadaljevalo zbiranje podpisov. Če na ta projekt dajo še en tir, ne bo milijarda popolnoma, ampak bodo tri. Bomo za 27 km proge dali to, kot so Kenici dali za 1000 km. Tem je treba dati samo še to, da, gledajte, če se to zgodilo, smo sami krivi. Zdaj, Slovence so že toliko krat ostrigli, ne, da lahko rečemo, da ni bolj potrpežljivega naroda, kot smo mi. Ni bolj potrpežljivega naroda. Ampak recimo, da se doslej marsikdaj ni vedelo, zdaj se ve vnaprej. Zdaj se ve vnaprej, preprečiti je to možno in to je pač potrebno narediti. In jaz mislim, da bomo. Tukaj moram izreči tudi pohvalo, ne? Patrici je to sicer delno omenila, ampak dejansko, glede na nalogo, ki smo si jo zadali pri zbiranju podpisov, je Gorica prva. Ne? Center vaše regije prvi. Tako da, vsa čast in v zadnjih dneh mrsikovmo, ki prav se pri nas pa se to ne da. Jaz pravim, v Gorici se je pa dalo, ne? Pa še mrsike se je, ne? Sej, akcija dokaj dobro poteka. Je pa še malo treba stisniti zdaj, no? In res hvala vsem, ki ste se angažirali, je to zelo pomembno, ne samo zaradi podpisov, ki ste jih zbrali, ampak tudi zaradi izgleda, ki je prišel iz te regije. Je zelo pomembno, ne? Ker mar si kdo pol pomisli, če so pa v Gorici to naredili, bomo tudi mi. Bomo tudi Slovenski Bistrci pa v Konicah, ker so malo spali, recimo. Ede, toliko, vidim, da ste potrpežljivi, nabrali ste veliko barve. Zdaj, to je pozitivna potrpežljivost, to ni tista, o kateri sem prej govoril. Slovenci smo skozi zgodovino dokazali, da znamo tudi ustrajati in da znamo tudi presenetiti. Ne? Takrat, ko stvari vzamemo za res in pred nami so časi, ko je stvari treba vzeti za res. Na naslednjih volitvah potrebujemo rezultat, kakršnega še nikoli nismo dosegli.
naslednjem mandatu potrebujemo trdno vlado, kakršne doslej še nikoli ni bilo. Brez Desusa in, bom rekel, podobnih glodavcev v koaliciji, ki zgolj... Ampak zato se bo treba potruditi. Ne bo prišlo samo od sebe. Ne bo prišlo samo od sebe, od nas je odvisno, kako se bomo organizirali, kako resno bomo vzeli stvari, ki jih načrtujemo, ali pa jih bomo v prihodnjih dneh in tednih, in kako bomo kos tem izzivom. Kot je rekel Daniel, v roku dobrega leta može štirikrat na volišča, ali pa trikrat, ker volitev v državni svet so posredne, ampak tudi državni svet se voli, srednjih države se voli, državni zbor se voli in lokalne volitve bodo drugo leto. Vse to je pomembno. Zdaj, po tem letu, če smo dobro odrezali, bo Slovenija lahko končno stopila na pot, kakršno smo si začrtali že decembra leta 1990. Vse te strampoti in vse te zablode in vse te izgubljene iluzije so bile draga šola. In pred nami je korak, za katerega sem prepričan, da ga zmore tako Slovenska demokratska stranka kot slovenski narod. Je pa potrebno začeti s prvim korakom. Potrebno je začeti s prvim korakom in tega lahko naredi vsak izmed nas. In ta prvi korak je najpomembnejši. To je korak, s katerim pristopimo k tistemu, ki na zadnjih volitvah ni volil in ga prepričamo, da tokrat gre. In ko bomo se šteli te korake, bomo videli, kakšen je rezultat. Ni drugega razen Slovenske demokratske stranke, ki lahko vzpostavi to alternativo. Zdaj, te stotine milijonov, ki so jih pridobili za zlorabo državne institucije, recimo, samo za, v tem primeru, ki je šlo za pranje iranskega denarja, lahko kupijo veliko. In zato podkupili veliko. Edina resna politična sila, kjer ni nobenega dvoma, da se to ni zgodilo, je Slovenska demokratska stranka. So še nekateri reki nastajajo, vsem želimo dobre rezultate, preboj slovenski parlament, potrebujemo tudi kredibilne koalicijske partnerje, ampak brez zmage Slovenske demokratske stranke, brez rezultata Slovenske demokratske stranke, kakršnega doslej še nikoli nismo dosegli, ne bo nobene trdne koalicije, ne bo nobenih sprememb in ne bo zmage nad mafijsko državo. In to je bitka, ki je pred nami. Zdaj, hvala, ker v njej sodelujete, se je že začela. Želim vam še naprej lep dan. Zdaj, prej Eva govorila o teh sijajnih marelicah, ki raste tukaj. Mislim, da jih bomo nekaj poskusili. Pa predvsem nas tukaj zadaj čaka senca, ne, ki si jo vsi zelo želite. Hvala lepa. Predsedniku Janezu Janši za izčrpen, realen govor misli polne upanja v grozi pranja terorističnega denarja in ugrabljenje slovenske države. Na nas je, da odpiramo oči in to demokratično izrazimo na volitvah in drugje. Kot smo lahko slišali, zdaj gre za res in veliki izzivi so pred nami. Zmoremo in tudi bomo. Zdaj pa na oder vabim spoštovano sopranistko Lejlo Irgl, da nam zapoje Lipa zelenela je. Lipa zelenela je, tam bi šel.
globoko. Ptičica je miljena, psinčicova bila, kadar ležal sem pod njo. Nas je opomnila, da bodo tudi zopet za Slovenijo ptičice vesele pesmi nam prepevale, pesmi žvrgolele. Sedaj pa še zadnjič vabim, in to bo konec kulturnega programa, folklorno društvo iz Vipave, kjer bo njihov soplesalec Marjan Vidmar v spremljavi muzikanta Dušana na harmoniki in Pavleta na kitari zapel Šopek naših beneških. Sanjaj o najini sreći, saj veš da sam tvoj rad i bil s teboj. Lever je mi mi da tebo milja u planine, tam kjer je dome tvoj, tam bom resnično tvoj. Tam bom poljubljav i božav neznižno.
innamorato di te, dei tuoi capelli, che stella sei per me, dagli occhi belli. Vorrei sognare la gioia del passato, sarà beato l'amore con te. Corri con me, corri con me, ti porterò sul mare, dove la vipa bruna, vieni con me a sognare. Corri con me, corri con me, corri con me, amore, ti donerò il mio cuore, vieni con me. Corri con me, corri con me, amore, ti donerò il mio cuore, vieni con me. Pojdi z menoj, pojdi z menoj na more, ljubi za mišna mila, naj z nama Bohom nocno. Hvala, hvala, cena je vrha. Mala, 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 mala,
Pokazalo da Slovenci tudi izven naših meja skrbijo za ohranjanje jezika in naših vrednot. Ob tem bi pozdravil prav posebnega gosta, ki prihaja iz Clevelanda v Ameriki, gospoda Stanka Bavčarja. V kratkem pogovoru prej z njim mi je dejal, da je izkusil tako socializem. Ja, zdaj lepo ga pozdravimo. V kratkem pogovoru z njim mi je dejal, da je izkusil tako socializem in tudi svobodo in vsem nam sporoča preproste besede proč od socializma, proč od jugonostalgije in proč od starih vzorcev. Ker vročina že pripeka, se naše uradno srečanje končuje in za zahvalna darila in zahvalne pozdrave na odr lepo vabim predsednika GRK-ja Edija Melinca ter predsednika občinskih odborov SDS Vipava in Ajdovščina Joško Andlovica in Miha Kaplja. Potem bomo šli vsi v senco. Torej, spoštovani predsednik, dovolite, da se vam v imenu Goriške regijske koordinacije, vseh članov in simpatizerjev zahvalim za ta vaš današnji obisk, ter vas povabim na oder, kjer vam bomo izročili
simbolično darilce za... No, že veliko govora danes za teh morelic, nismo pozabili na njih. Tako da, košarico morelic iz Vipavske doline in košarico vipavskih česen. Tako. V drugi košarici pa poklanjamo steklenice avtohtonega vina Zelen. To je prav avtohton vipavski. Upam, da ne bo šel tako kot teran. Vipavski med in delo vipavskega križevnika Alberta. Si boste pa bolj podrobneje prebral vsebino. Morelice in češnje so tukaj, torej hvala za darilo, ampak je za vse. V tej priliki bi povabil še oba poslanca državnozborska, da kar prideta v senco, gospoda Krivca in gospod Irlovo in tudi evropska poslanka Šulinovo. Domačinko, ja. Tako, damo nekaj spet posebno vino, avtohtono, to je pa pikolit, ki so ga pa včasih vozili cesarjev na Dunaj. Tako. Ne dobim, ali vse. Gospa Šulinova, tudi za vas nekaj avtohton, ha? Tako. Gospod Krivc, povabil bi reč še gospodično Irgr Lejlo, ki nam je lepo zapela obe himni. Bravo, Lejla. V glavnem še enkrat hvala lepa za udeležbo. Srečanje bolj sproščeno se bo pa ravno kar začelo. Hvala. Pejte hitro, senco. Vrede. Hvala. Lepo se jem tako.